Tako, petelinčka imamo izdelanega, sedaj pa še drugi del delavnice. Lahko naredimo skupaj še svito lisičko, ki je pretentala petelinčka. Za lisičko potrebujemo spet en papirnat krožnik in ven izrežemo tak trikotnik kot pica. Izrežemo ven takle košček. Potem pa potrebujemo oranžen papir, kajti lisica je oranžna. In izrežemo ven dva trikotnika. Takole, vzamemo škarje in izrežemo dva takale trikotnika. Ko dobimo dva trikotnika, jih nalepimo na tale košček pice, na tale velik trikotnik, takole zadaj. Takole jih prilepimo, dva trikotnika, ena, dva. To bodo ušesa od lisice. Potem vzamemo oranžen papir in ga raztrgamo na majhne koščke. Takole, raztrgamo na majhne koščke. Namažemo z lepilom ves tale trikotnik in tele koščke raztrgane lepo nalepimo po trikotniku. Takole. In ko imamo koščke nalepljene, narežemo še črn smrček. Vzamemo koš črnega papirja, izrežemo takle krogec in ga pritrdimo lisički čisto na konico. Potem pa še dve učki. Lahko nalepimo take žmigajoče, lahko pa se odločimo in narišemo sami. In sedaj imamo narejenega petelinčka in še zvito lisico.